Da ste vi lahko čim bolj brezskrbni, mi skrbimo za vaše nemoteno finančno poslovanje. Udobno plačujte v spletni in mobilni banki, v trgovini varno z brezstično bančno kartico in ko nakupujete za bližnje, si račun enostavno razdelite s Flikom. Z vami v vsakem trenutku. SKB Banka. Zdaj kot del skupine OTP.